Že na prvem sestanku na glasbeni matici je skladatelj Damjan Močnik prišel na dan z idejo, da bi pisalo o beguncih. In mene to zelo razveselilo, ker me ta tragedija, ki se dogaja množici ljudi, že dolgo zelo znemirja in sem nekako si želel, da bi s tistim, kar znam, to pa je z umetniško besedo, poetično besedo, poskusil jim pomagati. Moja glavna ideja je bila, kako združiti različne glasbe, evropsko, tudi časovni prerez ali pa različne sloge z izven evropsko glasbo, recimo, ne vem, afriško, južnoameriško, vzhodno.